Tanja, imela si čudovito predavanje v okviru konopljenega sejma. Kar precej ljudi se je udeležilo. Videti je kar potreba po takšnih informacijah. Kaj se ti zdi? V bistvu potreba v glavnem prihaja, kako bi človek rekel, iz javne sfere, od laičnih ljudi, od pacijentov. Tukaj se vidi, da je največje zanimanje, da je največ povpraševanj, nažalost pa od stroke, odločevalcev in podobnih pa malo manj. Tudi ko so povabljeni, se precej oklevajo, da bi se udeležili razprav na to tematiko. Tako noben zdravnik, ki danes prakticira medicino v Sloveniji, ni bil poučen v tej temi. Tako da, razen če sami najdejo to temo, se v njej seznanijo, izobrazijo, poglobijo v njo, nimajo informacij o tem. Ne? In po drugi strani pa se ravno vidi, ka pacijenti pa seveda v skrbi za svoje zdravje iščejo te informacije. Verjetno pa je potreben znotraj stroke tudi imeti kar pogum, ker se ne odloči za dosti strokovnjakov za takšen korak. Ne? Ja, to ne. Ta tematika ni glih tista, ki bi ti v stroki pripeljala do tega, da te trepljajo po ramenih pa rečejo bravo. Ne? To je tema, ki v splošno v znanosti, tako v medicini, kako v drugih bioloških znanostih, večina strokovnjakov ve zelo malo o tem. In tukaj je ravno tisto, kjer je treba premakniti. Ne? Zdaj se že vidi, ne? Javnost, sploh ta segment pacijentov, ko se iščejo odgovore za svoje zdravje, ta je zelo dobro informiran, išče te informacije, išče odgovore in imajo že sami velikokrat, že po vprašanjih vidiš, da imajo že veliko bazičnega znanja, da so veliko teh mitov pa napačnih informacij že uspeli izločiti in se spoznajo na stvari. In drugačna je pa situacija, nažalost, še pri stroki, kjer se pač držijo enih ustaljenih vzorcev razmišljanja, poti raziskovanja, poti predpisovanja, delovanja in te običajno ne vključujejo kanabinoidov in je te takšna situacija, kako jo pač vidimo. Kaj pa so sredstva, ki jih trenutno zdravnik lahko predpiše pacijentu? So to takšni izvlečki, ki optimalno delujejo na zdravje? Ja, tu pa je ta predpad, bi človek rekel. Torej, zdravnik v Sloveniji lahko trenutno predpiše sintetično obliko THC na bel recept. Lahko predpiše CBD, za katerega ni točno jasno ali sintetski ali rastlinski. To, ker pač lekarne imajo dostop do njega. In po naši zakonodaji lahko načeloma predpiše tudi cvetove iz konoplje, vendar to v praksi se ne dogaja, zato ker ni dobavitelja oziroma pač te poti niso urejene. V lekarnah tega ni, torej zdravnik tudi, če predpiše, pacient tega ne dobi. In seveda to je z veliki diametralnim nasprotjem s tem, ker praksa pa znanost potrjuje, da je potrebno. Ne? Torej, tu imamo eno molekulo ali THC ali CBD iz 1064 molekul, ki jih je v rastlini na voljo. Pokaže se, da seveda tudi te dve posamezne učinkovini na nekatere stvari pozitivno vplivajo. In ne trdim, da nimajo nobenega delovanja, vendar to delovanje ni primerljivo z celotnim izvlečkom rastline, kjer imamo vseh. Jaz včasih tako malo plastično primerjam, ne? En kanabinoid ima neko delovanje. To je tako, če bi nekdo igral na boben. Ne? Ti slišiš, neki je. Ne? Ali pa imaš izvleček cele rastline, kjer jih je 1000+ molekul, to je pa simfonični orkester. In izkušnje in delovanje na naše telo je popolnoma drugačno. Ne? To je prvo izhajalo iz prakse, kjer se je videlo, da ljudje, ki so dobili predpisane posamezne kanabinoide, so prej slepe prešaltali na celo rastlino, tudi če so zato bili v sivi črni zakonodaji. Ne? Čist enostavno iz lastnih izkušenj. Potem je pa znanost temu sledila in je dejansko dokazalo tudi brez, bi rekli, kančka dvoma, da je ta sinergistični učinek, ki po eni strani zniža potencialne stranske učinke, ki jih posamezna molekula da, in izboljša vezavo na receptorje, izboljša delovanje, izboljša cel ta celični odgovor na kanabinoide. Zdaj vemo, da konoplja ima 144, da se daje odkritih kanabinoidov, ne? Ja, zdaj že precej več, zdaj že skoraj več. 200. Wow. Ja. Vemo pa, da pomankanje kanabinoidov v telesu je kar velik problem.
Ja, tako je. Zdaj, mi imamo seveda naše lastne kanabinoide in ti so zelo, zelo pomembni v našem telesu. In naš endokanabinoidni sistem tekom zgodovine še nikoli ni bil toliko krat, bi človek rekel, izzvan oziroma tak trdo delo, kak zdaj v tem našem sodobnem, modernem svetu, ko smo živimo v okolju, ki ni optimalno, pa smo izpostavljeni bistveno več stresnim dejavnikom, kak kadarkoli tekom zgodovine. In zgodi se, da naš endokanabinoidni sistem teh izzivov več ne sfolga, pride do porušenja njegovega delovanja. In to porušenje lahko je v različne smeri. Lahko je to, da enostavno se izčrpamo to zalogo in ne proizvajamo dovolj kanabinoidov, ko bi jih rabili. Lahko pa je tudi drugače, da proizvajamo te kanabinoide, tudi ko ni nobene potrebe. Ne? Tako da obe te disfunkcije obstajata in kažete se na različne načine. Ne? Recimo, primer je tak demenca pa posttraumatski sindrom, ko v enem primeru pozabljamo, kar ne bi bilo treba, v drugem primeru pa se spominjamo vsega tega, kar bi bilo zdravo, da bi pozabili ta trenutek. Ne? Tako da v obe smeri lahko ta disfunkcija gre. Ne? Če ima konoplja vse snovi, ki so potrebne za naše optimalno zdravje, ne? Se ti zdi, da je sploh v pristojnosti države, da nam omejuje, da jo sejemo v svoje vrtove? Vemo, da te molekule so esencialne za naše zdravje. Ne? Eni jih celo sedaj uvrščajo med te esencialne nutriente, zato ker brez njih naše telo enostavno ne deluje. Ampak so pa tudi takšne molekule, ne? Če pride do tega porušenja, mi takoj ne vidimo. Ne? Ni tako vitamini, da takoj nekaj nam manjka, ampak se čez daljši rok to pokaže. Zato to povezavo so malo dlje časa tkali. Ampak sigurno, prvo je to seveda, človek bi moral imeti svobodno izbiro, kako se loti svojega zdravja. Bi bilo treba tudi v Sloveniji najti nek model, ki bi to omogočil. Se pravi, ka bi to ne bilo kriminalizirano, ne bilo preganjeno, da bi človek imel to svobodno izbiro, da če misli, da je to dobro za njega, da ima enostavno dostop do tega. Konoplja je ena sama in to, na kakšen način bo jo kdo uporabil, ali bo z tega spletel vrv, ali bo jo uporabil za to, da bo si čaj skuhil, je seveda svobodna izbira. Dobro. Tanja, se ti lepo zahvaljujem in pa uspešno delo še naprej. Hvala lepa.